Spoštovane gledalke in gledalci, novinarke in novinarji, koordinator za bolniške postelje pri Ministrstvu za zdravje, dr. Robert Karota, kirurg v Splošni bolnici Jesenice, inšpektorica Dejana Poca iz Zdravstvenega inšpektorata, gospod Tomaž Pečjak, namestnik generalnega direktorja policije, psihologinja Andreja Poljanec, ekipa UKOMA, gospe tolmački za slovenski znakovni jezik, sodelavci v moji ekipi, državljanke in državljani. Lepo pozdravljeni na novinarski konferenci o izzivih COVID-19 in opravičilo za to našo zamudo. Morali bi začeti ob 11. A žal, to ni bilo mogoče, kajti podatki, ki so ključni za informacije, ki jih delimo z vami, so danes prihajali nekoliko kasneje. Novinarsko konferenco začenjamo s pregledom včerajšnjih epidemioloških podatkov. Včeraj je bilo ob opravljenih 5673 testih potrjenih 1546 okužb, kar praktično pomeni, da je delež okužb znašal 27,25%, kar je 3 odstotne točke manj kot dan prej. Okuženih je bilo ob dobrih 6500 opravljenih testih, sicer kar četrtina manj kot v sredo. Več kot 500 manj okuženih smo imeli včeraj. Zagotovo je to sporočilo, ki smo si ga zelo želeli, upajmo pa, da se bo znižanje nadaljevalo tudi v prihodnjem tednu. Stanje po občinah je naslednje. V Murski Soboti 23 novookuženih, v Gorišnici 26, v Lendavi 24, od tega 11 stanovalcev v domovih starejših občanov. V Beltincih 16 in v Ormožu 15. V Velenju je bilo na novo okuženih kar 53 ljudi, v Celju 33, v Šentjurju tudi 33, Slovenska Bistrica 26, Slovenske Konjice 13, v Šentjurju 33, v Žalcu 23, v Prevaljah pa 19, od tega 17 stanovalcev in še v Trbovljah 22 ter Zagorju ob Savi 19. V Novem mestu je bilo novo okuženih 29, od tega 15 stanovalcev doma starejših občanov. V Krškem 37, od tega 16 stanovalcev. V Sevnici 19, Kočevju 13, v Trebnjem 12. V Kranju je bilo včeraj 41 novih okužb, Škofji Loki 21, v Radovljici 16, na Jesenicah 12, v Tržiču 11. Pa še okolica Gorenjske, v Domžalah kar 41, na Vrhniki 35, od tega 16 stanovalcev v DSO, na Brezovici 19, v Medvodah 13, v Ljubljani 170, pri čemer je 39 okuženih stanovalcev v enoti DSO Vič Rudnik na Bokalcih. Maribor je imel 71 okužb, Ptuj 22, pri čemer so vsi, vseh 22 stanovalci v domu starejših občanov. V Novi Gorici pa 38, od tega 13 stanovalcev v domu starejših občanov. Podatki iz domov starejših občanov ponovno kažejo skok okužb, tako med oskrbovanci, kot tudi med zaposlenimi. Število novih okužb pri stanovalcih je visoko. Povečalo se je za 250. Aktivnih okužb v domovih je trenutno kar 2510. Skupaj v drugem valu pa je bilo doslej 4424. Število okuž pri zaposlenih se je povečalo za novih 81. V tem trenutku je aktivno okuženih 905 zaposlenih v domovih starejših občanov. Skupaj pa je bilo v drugem valu doslej 1656 okuž. Kar zadeva podatke o zasedenosti postelj, ti kažejo, da je bilo v bolnišnicah včeraj skupaj hospitaliziranih 1254 COVID pacijentov, 1238, kar pomeni, da je bolnišnična oskrba včeraj potrebovala 16 oseb več kot dan prej, ko smo poročali o kar 42 manj COVID pacijentih na dnevni ravni. Manj pacijentov kot v sredo se je včeraj zdravilo tudi na intenzivnih oddelkih. In sicer je 201
pacient potreboval intenzivno nego, kar pomeni, da so še 4 pacienti manj kot včeraj. Že včeraj popoldan sem poročal, da je bilo na voljo kar 20 intenzivnih postelj, iz vseh bolnišnic je bilo sicer skupaj odpuščenih 68 oseb oziroma 10 manj kot dan prej. Tudi včeraj smo žal imeli umrle, v bolnišnicah je umrlo 26 oseb, skupaj pa je umrlo 31 oseb. Vse to, kar vam zdaj pripovedujem, bomo na hitro pogledali še po grafih, ki so nam jih posredovali iz Ministrstva za zdravje, oziroma to je dnevno poročilo koordinatorja za bolnišnične postelje. Videti je, da se je včeraj število sprejetih sicer povečalo, da pa je seštevek odpuščenih in umrlih vendarle primerljiv z številom sprejetih, zato je število vseh pacijentov malenkostno večje, kot je bilo včeraj. In tudi na tem grafu se lepo vidi, da je število sprejetih dan pred tem padlo in se je včeraj ponovno povečalo, medtem ko se število odpuščenih nekoliko zmanjšalo. Torej, ta razlika med sprejetimi in odpuščenimi se je ponovno vzpostavila. Včeraj je bilo več odpuščenih kot sprejetih, danes pa temu ni več tako. Ampak to so grafi, ki jih bo veliko bolje komentiral naš prvi sogovornik. Besedo sedaj predajam našemu prvemu gostu, koordinatorju za COVID bolniške postelje pri Ministrstvu za zdravje, kirurgu Robertu Karoti iz Splošne bolnice Jesenice, ki ga pozdravljam na delovnem mestu. Prej je moral biti doma, ker je preboleval COVID, zdaj pa je ponovno v bolnišnici. Gospod Robert, izvolite. Dobar dan vsem iz bolnišnice Jesenice, kjer sem ponovno začel upravljati tudi svoje normalno delo, se pravi delo kirurga. COVID mi je pustil predvsem še vedno bistveno manj vonja in pa fizična možnost se je zmanjšala za približno polovico, tako da potrebuješ po prebolelem COVID-u kar nekaj časa, da prideš v stare tirnice, seveda pa je dobar konvalescent za tiste tudi zbirje, predvsem od teže bolezni. Kar se tiče splošnega stanja, kar se tiče stanja epidemije v Sloveniji, je že gospod Katis z grafnimi epidemiološkimi podatki pravzaprav povedal, da se stvar ne umirja, da je stvar še vedno zelo, rečemo, napeta. Kar je lučka na koncu tunela, je, da se število hospitalizacij ne veča več v bistvu hitro, ali pa reče potem, da smo upam, da dosegli neki plato, zato bi prosil za ta prvi graf prirasta, ki v bistvu kaže na to, da imamo že nekaj dni, ko se pravzaprav število hospitaliziranih manjša. Včeraj je bil še vedno pravzaprav veliko sprejeno, se pravi, vendar važna je ta krivulja, se pravi, važna je ta trend naraščajočega števila hospitalizacij, ki za enkrat stoji. Seveda so številke, ne? Številke pa ne odražajo, recimo temu, realne vojne, ki se bije po bolnicah. Sistem je do konca v bistvu obremenjen in dejstvo, da kakšnega sunkovitega vala o predhodni umiritvi slovensko zdravstveno bo zdržalo. Moj telefon kot koordinator zvoni bistveno manj, kot je na vsem začetku, ko se je vzpostavljal sistem. To je na eni strani lahko pokazatelj, da vsi, ki uporabljajo ta sistem Ministrstva za zdravje, to aplikacijo in hkrati delajo s COVID bolniki, poznajo sistem in da se v bistvu to medbolnišnično dogovarjanje poteka na več po medbolnišničnem nivoju, da pravzaprav niti ni treba več koordinatorjev pletati. Po drugi strani sem pa vprašal tudi pred to novinarsko konferenco naše dispečerje, ki so mi pravzaprav postregli z zanimivim podatkom, in sicer, da je bilo od vzpostavitve tega sekundarnega oziroma
osebnega transporta za COVID pacijente, teh intervencij opravljenih že 787. Za 787 intervencij med bolnišničnih transportov in tudi iz primarja odloženih v bolnišnice. Trend samih medbolnišničnih premestitev se je pa malo zmanjšal. Povprečje prejšnjega tedna je bilo med 15 in 16 premestitev dnevno med posameznimi bolnišnicami. Včeraj za primerjavo je bilo teh premestitev samo 5. Kar v bistvu pomeni, da bolnišnice v večini primerov zmorejo oskrbovati svoje bolnike in premestitev pravzaprav ni več tako pogosta. V večini premestitev je šlo za tok v smeri severovzhoda na jugozahod, kar se pravzaprav kolegom iz Primorske lepo zahvaljujem. Se pravi, kar se tiče splošne epidemiološke situacije, je pravzaprav povedal, da smo na skrajnem robu zmogljivosti in hospitalizaciji in da nikakor si ne smemo dovoliti nenadnega, rečemo temu, vala oziroma navala dodatnega hitrega porasta pacijentov v bolnišnice, ker tega slovensko zdravstvo ne bo zmoglo. Pričakovati je, upamo, upoštevanje vseh teh ukrepov, da se bo krivulja hospitalizacije postopno manjševala, nikakor pa ne smemo računati na to, da bo ta krivulja hospitalizacije nenadoma padla, kajti vemo, da vsi, ki potrebujejo hospitalno zdravljenje, zdravljenje dalj časa, to ni stvar dneva ali dveh. Potem gremo pa pravzaprav na bolnico Jesenice, kjer je stanje v bistvu jeseniške bolnišnice lahko ocenimo kot pravzaprav kontrolirano, ampak spet na zgornjem robu zmogljivosti, tako kot v večini bolnišnic v Sloveniji. Zahvala gre predvsem vsem sodelavcem za tako požrtvovalnost in v našem primeru tudi za iznajdljivost. Kajti brez te iznajdljivosti si pravzaprav vsaj v prvih dnevih epidemije, ki nas je pravzaprav Gorenjce najbolj udarila, ne znam predstavljati, kako bi delovali. K sreči je resnica, da v zadnjih nekaj dneh kontroliramo dogajanja in lahko v večini primerov poskrbimo za svoje novo sprejete COVID bolnike, za razliko od začetka, ko smo pa veliko večino teh mogli premeščati v druge bolnišnice, predvsem je bil na začetku na udaru z naše strani Novo mesto. Naše težave, se pravi, jeseniške težave so se začele 24. septembra, se pravi, že do zgodaj, z udorom, mi prej rečemo temu udor virusa na belo cono, kjer je pravzaprav smo slučajno ugotovili po COVID okužbo na popolnoma asimptomatskem kirurškem bolniku. Seveda posledično je sledilo obsežno testiranje kadra in naenkrat izpadom preko 70 zaposlenih, ki so bili seveda bolniško odsotni. Nismo imeli takrat še svojega COVID oddelka, zato smo v bistvu vse COVID pacijente premestili v druge bolnišnice. Kot sem že rekel, na prvem mestu je bila po premestitev na Novo mesto, nekaj Golnik in tudi Ljubljana. Seveda epidemiološka situacija, ki se je na Gorenjskem rapidno slabšala, v bistvu je v bistvu najbolj ogroženih na začetku, je vodilo do popolne reorganizacije bolnice, ki je že poetično označena kot majhna in neprimerna in odprtje COVID oddelka z precej v bistvu improvizacije, predvsem z potrebe po ureditvi filtrov in prostorov za izolacijo in tako naprej. Tako da prvi COVID oddel, ki je bil pri nas odprt 8. oktobra, drugi je pa sledil 16. 10. Pomembno dejstvo je, da v bistvu smo mogli pred odprtjem drugega oddelka združiti tudi intenzivke in smo v bistvu združili kirurške in internistične ne-COVID intenzivne kapacitete. Seveda zaradi rasti potrebe po hospitalizaciji je bilo treba v bistvu najdeti še dodatne poslovne kapacitete in edina rešitev je bil naš tako imenovani glamping, se pravi kontejnerski del bolnice, ki je bil predhodno namenjen negovalnemu oddelku,
Seveda ob sprostitvi, ob poskusu sprostitve teh posteljnih kapacitet bo treba vse te negovalne, težke negovalne bolnike premestiti in najtežje je vzela takrat Sežana. Seveda, ko smo potem naredili še arhitekturne in pa same gradbene posege, smo vzpostavili še tretji oddelek, ki je bil odprt 6. novembra. Danes imamo na voljo 46 plus 46 navadnih postelj plus 4 za intenzivno terapijo, ob tem, da jih stlačimo, se pravi še damo vmes dve, je maksimalna količina intenzivnih postelj 6. Poleg tega imamo pa na pediatriji še 9 pediatričnih postelj za COVID otroke in pa eno ginekološko. Torej, govorimo o 60 COVID postelah, kar je 27% celotnih posteljnih kapacitet naše bolnišnice. Širitev v primeru potreb po dodatnih posteljnih kapacitetah nažalost pri nas ni možna. Možna je samo ob zapiranju ne-COVID enega od 4 vitalnih oddelkov, se pravi ali kirurgija, ali interne, pediatrija ali ginekologija. Se pravi, če širimo COVID kapacitete, pomeni selitev eno od teh 4 ne-COVID dejavnosti v Ljubljano oziroma ginekologijo v Kranj. Do danes, se pravi danes, imamo hospitaliziranih 43 na bolniških oddelkih, pa 4 v intenzivke. Vseh skupaj smo odpustili 188 bolnikov, ki so se zdravili s COVID-om. Pretež uspeva nam za število odpuščenih in nažalost tudi umrlih kompenzirati število sprejetih, tako da v bistvu se ne izkoriščamo več sistema v smislu premeščanja v druge bolnišnice, razen ob potrebi po intenzivnem zdravljenju, kjer imamo k sreči v bližini bolnik, ki ima še nekaj intenzivnih kapacitet prostih. Vseh premestitev iz naše bolnice, ne, je bilo 106 v vsem času, kar v bistvu že sam po sebi pomeni podatek, da pove, kako deficitarni smo bili na začetku in kako deficitarni smo konec koncev še sedaj. Zaradi v bistvu velike prostorske in hkrati tudi na začetku kadrovske stiske, ne, smo začeli vso elektivo ustavljati. Elektiva pomeni izvajanje vseh nenujnih in življenja neogrožujočih in kvartite neogrožujočih intervencij, smo posegali ambulantnih pregledov. S tem smo začeli že konec oktobra, za začetku oktobra popolno smo pa zadevo ustavili, se pravi, da izvajamo samo še nujne in rede in zelo hitre posege, pa v bistvu od 12. oktobra. Število odsotnih danes zaradi COVID-a je 37. K sreči upada. Zaposleni, ki smo preboleli, lahko rečem, se vračamo nazaj. Novih okužb je manj, kot jih je bilo. Tem dne nazaj je bila ta številka še 55, največ je bilo pa 72. In če računamo, da je vsega kadra, zdravstvenega kadra, 572, poštejemo ostale bolniške, pridemo na noro številko, pridemo na dobrih 20% vseh bolniških naenkrat. In priznam, da še danes ni jasno, kako smo takrat uspeli speljati brez pretirane kolateralne škode. K sreči oziroma hvala vsem, ki so nam tudi od drugod, od zunaj, pomagali pri reševanju epidemiologije v naši bolnišnici. Hvala OZG-ju, Osnovnemu zdravstvu Gorenjska, za kadrovsko pomoč. Ob tem, da imajo tudi seveda sami ogromno težav zaradi bolniških in potreb po pomoči drugod. Poznamo primer DSO predvora. Hvala občini, tako za kadrovsko smo v obliki prostovoljcev, kot tudi materialno, posodili so nam avto, stopili in vodno pise v Kranj in pa tudi študentom Visoke šole za zdravstveno njihove Jesenice za vso pomoč. Bi dodal samo še par, rečemo, detajlov same bolnice Jesenice. In sicer delamo 72 let stari bolnici, ki nikakor več ne zadošča v bistvu strokovnemu razvoju.
Glede na standarde, v bistvu po zdravstveni obravnavi, kot sem že enkrat povedal, potrebujemo 600 poslov, imamo jih dobrih 200. 2015 poznate zgodbo urgentnega centra Jesenice, ki je bil zgrajen, pravzaprav nam, hvala Bogu, zgrajen. Je pa res, da smo ga pozdravili, smo pa mogli svojo kompletno urgentno dejavnost preseliti v ROL 2, se pravi, smo že takrat znali improvizirati. Trenutni COVID situaciji se je ponovno izkazalo, da so prostori in pravzaprav zdravljenje, za zdravljenje popolnoma neustrezni. Iz osnutka prostorskih in tehničnih smernic za zdravstvene objekte, ki ga je 2019 pripravilo Ministrstvo za zdravje, je razvidno, da je na bolniško posteljo v troposteljni sobi potrebno imeti 16 kvadratnih metrov. Spravi v sobi, kjer je normalno, so nameščene tri postelje, jih imamo pa mi pet. In pri nas je pravzaprav na eno bolniško postelo samo 5 kvadratnih metrov. Ob teh, da ne sploh pozabimo na to, da ima po v bistvu 25 postelj samo dve stranišči. Izolirnih sob ne moreš organizirati. V bolnišnici se seveda zdravijo, kot sem rekel, tudi COVID pacienti, ki zdravijo, ki potrebujejo intenzivno zdravljenje. Intenzivne sobe so popolnoma neustrezne, tudi če že gremo čisto na osnovi prostora, ki ga potrebuje. Standard je 18 kvadratnih metrov na intenzivno posteljo, pri nas je 11. Kot sem že rekel, največji problem je v prostorskih razmerah naše bolnišnice. Širitev brez zaprtja enega od vitalnih oddelkov v smislu potreb za COVID ni možna in kot sem že rekel, Gorenjska potrebuje novo bolnišnico. Hvala. Lepa za vašo predstavitev. Opravičujem se gledalcem za težave, za tehnične težave in za slab zvok. Tukaj smo našega gosta slabše slišali, bojim se, da tudi vsi ostali, ampak tisto, kar je ključno, če mi dovolite, da povzamem nekaj njegovih ključnih sporočil. Če je v prejšnjem obdobju bilo do 15 klicev dnevno in iskanja možnosti za prevoz bolnikov iz ene bolnišnice, iz enega območja na drugo območje, so se zadeve zdaj vendarle zelo umirile. Takih prevozov je bistveno manj. Več kot 700 prevozov bolnikov je bilo opravljenih med bolnišnicami, zato da so se bolniki enakomerno razporedili po posteljah, ki so bile na voljo. Premeščali so jih iz severovzhoda proti jugovzhodu in zato seveda posebna zahvala kolegom zdravnikom na Primorskem. To so ta ključna sporočila. V tem trenutku se lažje diha. Je sicer nekaj bolnikov več v bolnišnicah kot dan pred tem, ampak ključno je, da so postelje v intenzivni negi vendarle na voljo v vsakem trenutku, v tem trenutku in upamo, da bo to trajalo. Hkrati pa seveda tudi zahvala za vaše poročilo o razmerah na Jesenicah. Zdaj bomo dali vprašanja, možnost zastavljanja vprašanj novinarkam in novinarjem, ampak vmes, ko čakamo na prijave, pa se bosta tudi gospe tolmački zamenjali, zato bom jaz malo tiho. Imamo prijavo. Prvo vprašanje bo zaslavila Slovenska tiskovna agencija. Sanja Gornjec je z nami. Lep pozdrav, dr. Karota iz Ljubljane. Omenili ste, da v zadnjem času manj novih okužb med zaposlenimi. Čemu pripisujete to? Gre morda bolj za dosledno uporabo zaščitne opreme ali zato, da ste bolj pozorni pri spraševanju bolnikov, ki jih sprejmete in na njihove simptome? Mogoče kakšen komentar na to? Hvala. Mislim, da gre manjše število okuženih med zaposlenimi predvsem na odrast dogajanja izven bolnišnice. Pravi, da upoštevanje ukrepov, ne, ukrepanje
deluje tudi pozitivno na sam prenos okužb zaposlenih. Tako da, ker velikrat smo opazili, da pravzaprav so zaposleni bili okuženi izven bolnišnjega okolja, sploh v primerih, ko so mogli ostati doma zaradi pozitivnega svojca. Se pravi, zmanjšanje števila okuženih zaposlenih gre, mislim, da predvsem na rovaž oziroma na račun ukrepov za omejitev prenosa. Bo zastavilo oziroma zastavil novinar Radija Ognjišče Alen Selihovič. Lepo zdrav, gospod Karota. Mogoče najprej vprašanje v zvezi z antigenskimi testi, jih pri vas že uporabljate, kako so se obnesejo in pa tudi še, ko ste jim omenili, da je sistem obremenjen do konca, koliko še lahko sistem zdrži, ne samo vaš, ampak celoten. Če smo na eni strani govorili, da je postelj dovolj, je pa vseeno kadra premalo. Hvala lepa. Kar se tiče antigenskih testov, enkrat vem, da se pri nas uporabljajo samo PCR testi in hitri PCR testi. Antigenskih testov v splošni uporabi pa nas še ni. Glede na splošno, se pravi na prognozo recimo vzdržljivosti slovenskega zdravstva, je pa jaz verjamem, da pravzaprav nemogoče, oziroma vem, da je nemogoče reči, katere številke bi lahko šli. Profesor Jereb je včeraj pred dnevi povedal, da glede intenzivnih postelj je zgornja meja med 250 in 270, kar pomeni, da če gremo pa na navadne postelje, je pa to tam med 1500-1600 hospitalizacij na navadnih posteljah. Seveda je ta meja predvsem odvisna od kadra, ne? Tako razpoložljivega kadra, ki je zmožen delati, ki ni na bolniški, kot tistega, ki je pravzaprav sposoben te intenzivne, oziroma ima znanje za obravnavo teh intenzivnih pacijentov. Hvala lepa za ta odgovor. Je to zadnje vprašanje. Imamo še eno vprašanje, to bo zdaj zadnje vprašanje z POP TV-ja. Ja, pozdravljeni. Mene pa zanima vaše mnenje, zdaj vsi nekako čakamo ta vrh v bolnišnicah, to ne bi bil tisti pokazatelj potem, da se bo krivulja vseeno začela obračati navzdol. Kaj vi menite, kdaj bo ta vrh v bolnišnicah oziroma kaj lahko pričakujemo prihodnji teden? Jaz upam, da je ta vrh že danes, oziroma da je bil pred dnevi, oziroma vrha pri takem številu dnevnega obrata, se pravi novih sprejemov, odpustov in tudi umrlih, težko bomo pričakovali neko špičko. Ne? Ta vrh je v bistvu ta plato, ki se nam sedaj nakazuje in menim, da se bo gibal tako gori doli približno na 1250 do 1300, kar pomeni, da v bistvu plato smo dosegli, spuščanje bo pa počasno, se pravi nekako ta tem bomo še vztrajali na pletoju, računam in pričakujem, da se bo pa postopno počasi v naslednjem tednu po 5, 10, 15 hospitaliziranih dnevno manjšalo, vkolikor seveda spet ne bo prišlo do kakšnega nenadnega izbruha v določenih regijah in potem posledično z zamikom 10-14 dni navala. Hvala lepa za vsa vprašanja, hvala lepa dr. Karota za vse odgovore. Torej, v tem trenutku imamo zasedenih 201 intenzivno posteljo, kar je tam nekje na platoju, ampak vendarle se v tem trenutku v bolnišnicah lažje diha, če lahko uporabimo to prispodobo. Izkoriščam to priložnost, da vprašam novinarke in novinarje, ali je kako vprašanje zame, preden nadaljujemo. Slovenska tiskovna agencija, gospa Sanja Gornjec. Lepo zdrav, gospod Kacin. Zanima me, ali je vlada morda že sprejela kakšno odločitev o podaljšanju drugih protikoronskih ukrepov? Ni še. Pričakujemo dopisno sejo vlade danes popoldan. O rezultatih
seje oziroma sklepih. Vas bomo seznanili takoj, ko se bo dopisna seja končala. Je še kako drugo vprašanje? Ni? Potem pa predlagam, da gremo mi z našim programom naprej. Z nami sta danes tudi inšpektorica Dejana Poca iz zdravstvenega inšpektorata in gospod Tomaž Pečjak, namestnik generalnega direktorja policije, ki nam bosta predstavila zadnje podatke povezane s stanjem nadzora izvajanja veljavnih odlokov. Vlada je namreč na včerajšnji seji obravnavala in sprejela poročili o delu obeh organov. Po predstavitvah bosta na voljo tudi za vaše vprašanja. Najprej gospa Poca, potem pa tudi gospod Pečjak. Izvolite, prosim. Hvala. Jaz bom najprej predstavila tedensko skupno poročilo inšpekcijskih organov, določenih v PKP5 v zvezi z obvladovanjem COVID-19 in sicer za obdobje od 9. do 15. novembra 2020. Pri tem naj najprej še spomnim, da se je nabor nadzornikov s pričetkom veljavnosti PKP5 razširil še na 8 drugih inšpektoratov, poleg zdravstvenega, ter na policijo in občinsko redarstvo. Skupno število opravljenih nadzorov inšpekcijskih organov v navedenem obdobju je bilo 2578. Izrečene so bile 104 prekrškovne sankcije v skupni vrednosti 56.400 €, poleg tega pa še 263 opozoril po zakonu o prekrških in 120 upravnih ukrepov. Poleg poročila v številkah so posamezni inšpekcijski organi dodali še nekatera pojasnila in sicer Urad za kemikalije je sporočil, da je bilo 5 opozoril po zakonu o inšpekcijskem nadzoru izrečenih zaradi nepravilnega označevanja razkužil. Izrečene pa so bile tudi 3 prepovedi dostopnosti razkužila na trgu oziroma njegove uporabe. Izvajali pa so tudi aktivnosti vzorčenja in sicer so oduzeli 5 vzorcev razkužil iz več stanovanjskih stavb in jih posredovali v analizo. Inšpektorat za šolstvo in šport v vzgojno-izobraževalnih zavodih ugotavlja, da občasno prihaja do težav z nerazumevanjem pomena nošenja zaščitnih mask v skupnih prostorih. Na področju športa pa so zadeve urejene, ker so športni objekti v veliki večini zaprti. Inšpektorat za infrastrukturo v svojih nadzorih preverja vse zahteve in priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ki se navezujejo na preprečevanje okužb s virusom COVID-19 v javnem prometu. Naj pa pri tem spomnim, da se današnje poročilo nanaša še na čas, ko je javni prevoz normalno deloval. Nadzor se tako izvaja pri potnikih, voznikih, spremljevalnem osebju, pri prevoznikih, kot tudi pri upravljavcih in zajema preverjanje obveznega nošenja mask, razkuževanje, preverjanje upoštevanja zahtevane medsebojne razdalje, smer gibanja potnikov, higieno prevoznega sredstva, kabine strojevodi, kabine žičniških naprav ter načine obveščanja potnikov. Vsak posamezen inšpekcijski nadzor inšpektorata za infrastrukturo pomeni torej kontrolo vseh navedenih sklopov. Tržni inšpektorat je v navedenem obdobju opravil nadzor pri 296 subjektih, od tega je bila 95-krat ugotovljena vsaj ena kršitev. Skupaj je bilo izrečenih več kot 120 opozoril, izdani pa sta bili 2 upravni odločbi, s katerima je bilo prepovedano opravljanje dejavnosti. Inšpektorat za kmetijstvo, gozdarstvo, lovstvo in ribištvo je opravil skupno 19 nadzorov, od tega 12 na prostem, 7 pa v zaprtih prostorih. Opravljal se je nadzor nad prepovedjo zbiranja, uporabo razkužil in nošenjem zaščitnih mask, nepravilnosti pa niso bile ugotovljene. Inšpektorat za javni sektor je v preteklem tednu izvajal nadzore pri organih iz svoje pristojnosti, ki poslujejo strankami. In sicer v mestnih občinah Ptuj, Maribor, Velenje, Zagorje ob Savi ter v občini Ribnica. Nadzor je bil tako izveden na upravnih enotah, na občinah, na območnih enotah Zavoda za zdravstveno zavarovanje ter območnih enotah Zavoda za zaposlovanje, v centrih za socialno delo, pri medobčinskih inšpekcijah, pri nosilcih javnega pooblastila za registracijo motornih vozil ter v knjižnicah. V vseh nadzorovanih primerih je poslovanje s strankami v tem času omejeno oziroma je organizirano na način, da je dostop možen pod posebnim režimom. Na obveznost nošenja mask in na razkuževanje pa opozarjajo varnostniki ali druge zadolžene osebe na vhodu.
Veliko število uslužbencev dela od doma, uslužbenci, ki so na delovnem mestu, pa so praviloma v pisarni sami. Za zaščitno opremo je prav tako povsod zgledno poskrbljeno. Po 3 tednih izvajanja nadzora tako ugotavljajo, da kršitev praktično ni oziroma da so izjemno redke. Drugi del poročila pa se nanaša samo na upravljene nadzore zdravstvenega inšpektorata za enako obdobje, torej od 9. do 15. novembra. Tu pa so podatki naslednji. Skupno število opravljenih nadzorov ZIRS v zvezi z obvladovanjem COVID-19 je bilo 1503. Izrečenih je bilo 94 prekrškovnih sankcij po zakonu o prekrških v skupni vrednosti 39.200 evrov, dodatno pa še 150 opozoril po zakonu o prekrških ter 8 upravnih ukrepov. V gostinstvu je bilo od tega upravljenih 157 nadzorov, izrečenih 7 prekrškovnih sankcij v skupni vrednosti 6.800 evrov, v trgovinah je bilo upravljenih 197 nadzorov in izrečenih 5 prekrškovnih sankcij v skupni vrednosti 2000 evrov. Pri drugih storitvenih dejavnostih, kot so pa kozmetični in frizerski saloni, cvetličarne in podobno, pa je bilo upravljenih 223 nadzorov, izrečenih pa 10 prekrškovnih sankcij po zakonu o prekrških v vrednosti 3200 evrov. Na zunanjih javnih površinah smo upravili 712 nadzorov in izrekli 72 prekrškovnih sankcij v skupni vrednosti 27.200 evrov, sledi pa še 214 opravljenih nadzorov večstanovanjskih stavb, pri čemer so bile izdane 4 ureditvene odločbe. V tedensko poročilo spada še podatek, ki smo ga sicer predstavili že na tiskovni konferenci v začetku tedna, in sicer, da so se v petek dne 13.11. zdravstveni inšpektori območne enote Novo mesto pridružili policistom pri izvajanju nadzora na mejnih prehodih Obrežje, Metlika in Vinica. Opravljenih je bilo 177 nadzorov avtomobilov, pri čemer je bilo izrečenih 54 plačilnih nalogov zaradi kršitve prepovedi prehajanja med občinami in 26 opozoril po zakonu o prekrških zaradi kršitev odloka o gibanju in zbiranju, ki je prav s tem dnem na novo uveljavil prepoved zbiranja razen za osebe iz istega gospodinstva. Opozorjeni so tako bili posamezniki, ki niso bili ožji družinski člani oziroma člani istega gospodinstva, a so kljub temu potovali v istem vozilu. Še kar se tiče prejetih prijav, v tednu, o katerem poročamo, smo jih prejeli 66. Največ prijav je glede gostinstva in pa z javnih mest zaradi neuporabe maske. Odzivamo se na vse prejete prijave. Iz predstavljenih podatkov o opravljenih nadzorih je razvidno, da se spoštovanje ukrepov predvsem na odprtih javnih površinah izboljšuje, saj je bilo v preteklem tednu izrečenih še manj ukrepov kot v 2 tednih prej. Strani inšpektorjev na terenu je pa bila ponovno izpostavljena problematika gostinskih vrtov, na katerih se posamezniki po opravljenem osebnem prevzemu hrane in pijače zadržujejo, tudi v večjem številu in seveda še posebej ob lepem vremenu. Te kršitve se v primerih posameznikov obravnavajo kot kršitve zbiranja, kadar pa gostinci opravljajo na vrtovih tudi strežbo hrane in pijače, se postopek vodi tudi zoper gostinca. Ker je veljavnost vladnih odlokov podaljšana, lahko ponovimo še višino glob, te še naprej ostajajo enake in so zdaj večini že dobro poznane, določa jih zakon o nalezljivih boleznih, za posameznika pa globa lahko znaša od 400 do 4000 evrov za vsako posamezno kršitev. Pa še aktualna tema, kar se tiče konzumiranja hrane in pijače na javnih mestih. Iz pojasnila Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo izhaja, da se prepoved veže na prevzeto hrano in pijačo na prevzemnih mestih in ne velja za generalno prepoved uživanja hrane in pijače na javnih mestih. Drugih predpisov, ki bi omejevali hrane in pijače na javnem mestu, sicer ni, je pa potrebno ob tem poudariti, da obvezno nošenje maske ali druge oblike zaščite ustnega in nosnega predela pri zadrževanju in gibanju na javnih površinah zapoveduje odlok o začasnih ukrepih za zmanjšanje tveganja okužbe in širjenja okužbe z virusom SARS-CoV-2, se pravi masko je treba imeti. Inšpektor zato pri nadzoru v okviru vsakega posameznega primera presoja dejstva in okoliščine ter ob upoštevanju načela sorazmernosti ustrezno ukrepa. Pozive k odgovornemu ravnanju ves čas ponavljamo.
Ker pa za manjšino žal tudi dnevno predstavljena statistika še vedno ni dovolj alarmantna, je te pozive kljub temu vredno ponavljati, morda bodo le dosegli tudi tiste najbolj trmaste. Z virusom COVID-19 živimo že več kot 8 mesecev in marsikdo je omejitev že nekoliko naveličan, kar je razumljivo. Nihče med nami pa verjetno ni popolnoma nedovzeten za virus COVID-19 in dosledna uporaba zaščitne maske je pri tem zagotovo ukrep, ki ga je najbolj enostavno spoštovati. Ne pozabimo, da s tem poleg sebe varujemo predvsem vse tiste, ki spadajo v ranljive skupine. Ne pozabimo pa niti tega, da lahko še vedno tudi z masko na obrazu na primerni razdalji prijazno rečemo dober dan in s tem marsikomu dan tudi resnično polepšamo. Hvala. Hvala lepa za vašo uvodno predstavitev. Zdaj gremo z vprašanji. Prvo vprašanje bo zastavila Veronika Lovrenčič iz Pop TV. A, pardon. Ne, ni Veronika. Izvolite. Ja, gospa, mene pa natančneje zanima glede konzumiranja. Pravite, da v bistvu to velja samo za prevzemna mesta hrane. Kaj so pa torej tiste izjeme natančneje, ko pa lahko pijemo in jemo na javnih površinah? Ali to torej pomeni, če sem vas pravilno razumela, da če torej 3 metre okrog nas ni nobenega vsaj ne člana istega gospodinstva, da to pomeni, da takrat pa lahko pijemo in jemo na prostem? Opravičilo in hvala za vprašanje, gospe Sari Dvorjak iz Planeta TV. Aha. Morda niste dovolj pozorno poslušali, jaz sem res, da najprej rekla tako, kot vi navajate, potem sem pa nadaljevala, da je potrebno pa poudariti, da je še vedno v veljavi odlok, ki zapoveduje nošenje maske. Se pravi, da v gibanju mi ne smemo ničesar uživati, lahko se pa umaknemo na zeleno površino in pri tem upoštevamo vsa pač potrebna priporočila NIJZ. In inšpektor se recimo v takem primeru, tako kot sem rekla, ima kot pooblaščena uradna oseba se pravico samostojno odločiti, ali bo izrekel prekršek ali ne. In v večini primerov nekako poskušamo življenjski biti pri tem, se pravi upoštevamo okoliščine razne. Torej, če ponovimo, ne, odlok po razlagi Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo je pač se prepoved veže, tako kot sem rekla, na prevzem na tisto hrano, ki jo nekje prevzamemo. Drugih predpisov, ki bi to prepovedovali, ni, vendar pa je potrebno masko imeti zaščitno gor, kar pomeni, da če se umaknemo na neko zeleno površino, načeloma lahko nekaj zaužijemo. Ne smemo pa tega izkoriščati, ne, ker bo pač vseeno lahko prekršek izrečen. Hvala lepa. Iz režije so me opozorili, da je bilo vprašanje zastavljeno v strani novinarke Špele Bezjak. Tretje gre rado, upam, da bo zdaj obveljalo. Mi pa gremo naprej. Svet na kanalu A, gospa Barbara Bašič. Ja, pozdravljeni. Moje vprašanje se nanaša na prepoved zbiranja in sicer zanima me, če še vedno zaznavate tudi zbiranja v zasebnih prostorih, mogoče celo množična zasebna združenja. Koliko je tega teh primerov in pa če imate, ko zaznate takšne primere, mogoče težave z kršitelji? Hvala. Mi smo v tem tednu zaznavali predvsem, zbiranje predvsem to, kar sem prej omenila, se pravi, da so bile recimo v vozilu osebe, ki niso bili člani istega gospodinstva. Kar se tiče zasebnih zbiranj, vam bo verjetno več lahko povedal gospod Pečjak, kjer policija tudi tukaj ima več možno, torej verjetno dobiva več prijav. Hvala lepa. In še gospa Alenka Gabrovec iz časopisa Slovenec. Pozdravljeni. Mene pa zanima, kje je tista meja, ko inšpektor ali policist izda opozorilo in kdaj da sankcijo. Torej, za opozorilo, ne vem, če jaz kršim, pa no, ko me opozori policist oziroma inšpektor, tako odreagiram pravilno, dobim opozorilo, če pa ugovarjam, pa dobim kazen ali kje druge meja.
Načeloma je tako, kot ste rekli, po drugi strani pa tako, kot sem jaz rekla prej, ne, da je inšpektor pooblaščena uradna oseba, ki je po zakonu o inšpekcijskem nadzoru popolnoma samostojen pri odločanju in pač ob upoštevanju načela sorazmernosti ustrezno ukrepa, ko v okviru vsakega posameznega primera presodi dejstva, katerim je priča. Hvala lepa. Imamo še tri medijske hiše prijavljene. Najprej Pop TV, če prav vidim, je to Špela Bezjak. Ja, torej jaz bi se mogoče za trenutek še navezala na konzumiranje hrane in pijače na torej zelenih površinah. Katere torej te zelene površine so, pa na kaj pravzaprav oseba, ki namerava konzumirati to hrano in pijačo, mora biti pozorna? Kakšna naj bo okoliščina oziroma kako bo inšpektor, ukolikor pristopi do te osebe, odreagiral, presodil ali torej krši odlok ali ne? Spet, potrebno je upoštevati vsa splošno veljavna priporočila. Se pravi, da pri tem spet ne gre za neko zbiranje, da je na neki klopci v nekem parku recimo 10 kolegov iz službe, se pravi, ne gre za osebe iz istega gospodinstva. Potem smo pri tem, pri izrekanju sankcij, bodi si upozorili, bodi si glob, seveda tudi življenjski. Naprimer, lahko podam primer, ko gre za delavce na gradbišču, ki nimajo možnosti v čajni kuhinji ali pa ne vem, v nekem prostoru med malico zaužiti hrane. Pri takih seveda ne bo oziroma bo inšpektor pač presodil na licu mesta, vendar po vsej verjetnosti, če se bodo držali te obvezne razdalje, ne bo izrekel nobene sankcije. Skratka, to se presoja od primera do primera. Tudi inšpektorji, tudi policisti so samo ljudje in se da pač predstaviti svoj primer, zakaj ste tam in vkolikor bo vse to, kar sem prej naštela, najverjetneje globe ne bo. Ne morem pa seveda zagotoviti, mi ne moremo nekih odpustkov dajati vnaprej za neko stanje, ki, ne, če nekdo reče, a zdaj pa na klopci, kadar sedim, pa ne bom nikoli dobil kazni, ni nujno. Pač vsak primer se posamezno presoja. In še vprašanje gospe Sanje Gornjac iz Slovenske tiskovne agencije. Lepo zdrav. Razpolagate morda s podatki o tem, koliko postopkov in glob so izrekli občinski redarji, ki imajo po novem tudi te pristojnosti? Vprašanje za občinsko redarstvo. Žal mi teh podatkov nimamo. Naslednje vprašanje, gospa Sara Dvorjak iz Planeta TV. Pozdravljeni. Imam vprašanje in sicer mogoče razpolagate s podatkom, koliko kršitev je bilo zunaj, torej izven strogih mestnih centrov, v parkih, v hribih in podobno. Hvala. Ne, tudi tega podatka ta trenutek nimam. Mi podatke zbiramo tedensko in sicer ne zdaj na površinah, torej zunanje površine vodimo skupno, koliko je bilo tam izrečenih. Tu mislim, da sem vmes nekje tudi povedala, koliko je bilo v tem obdobju, za katerega je bilo poročilo predstavljeno, koliko je bilo na zunanjih površinah, nekaj čez 700, če se ne motim, nadzorov in pa sankcije se zdaj le ne spomnim na pamet, ampak če boste nazaj pogledali, boste tudi ta podatek lahko dobili. Ni pa posebej za Triglavski park ali za karkoli, to pa ne. To je bilo zadnje vprašanje za našo gostjo, inšpektorico Dejano Povca. Hvala za vaše poročilo, za odgovore na vaše vprašanje. Mi pa počakamo trenutek, da se gospe tolmački ponovno zamenjata. Lahko nadaljujemo. Besedo predajam še gospodu Tomažu Pečjaku, namestniku generalnega direktorja Slovenske policije, z njihovim poročilom. Gospod Pečjak ima tudi nekaj grafov pripravljenih za vas. Izvolite, prosim. Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Najprej bi izkoristil seveda priložnost in se zahvalil vsem policijskam, policistom, ostalim zaposlenim v policiji, ki v teh časih ob svojem rednem delu opravljajo seveda vse dodatne naloge in aktivnosti, ki so povezane s preprečevanjem širjenja nalezljive bolezni. Kot smo že omenili, policija ob svojem rednem delu izvaja tudi seveda nadzor nad določbami odlokov, ki urejajo posamezne ukrepe za preprečevanje širjenja virusa. Gre predvsem za ukrepe z področja omejitve gibanja, zbiranja in potovanja ljudi in seveda tudi nošenje mask. Način izvajanja nadzora na terenu se v ničemer ne spremeni,
kot in je podvržen vsem standardom taktike in metodike dela policije, ki jih policija uporablja pri izvajanju nadzora nad ostalimi predpisi iz naše izvirne pristojnosti, kot na primer kontrola cestnega prometa, kontrola kršitev javnega reda in miru. Pri tem ponovno izpostavljamo, da je namen policije, kar je bilo že prej povedano strani inšpektorice, da z najmilejšimi sredstvi in ukrepi doseže zakonito zasledovan cilj, pri čemer policija vedno izhaja iz načela sorazmernosti. Policist tako za tovrstne kršitve obravnava prvič sam, samostojno, in v primeru neupoštevanja zakonitega ukrepa svoje ukrepe stopnjuje, da bi dosegel njihovo spoštovanje. V prvi vrsti, kot je bilo že omenjeno, je prvi tak ukrep seveda opozarjanje. Vkolikor pa navedeni preventivni ukrep ne doseže svojega namena, pa je seveda policija oziroma policist primoran izvesti tudi ostale represivne ukrepe s ciljem spoštovanja omenjenih ukrepov za preprečevanje širjenja virusa. Eden izmed njih so seveda globe. Seveda je zelo pomembna preventivna dejavnost, zato tudi preko medijev, kot tudi danes, opozarjamo na resnost okoliščin, v kateri se je seveda znašla Slovenija. Zdaj na prvem grafu vidite, da smo v mesecu novembru, se pravi od 1. novembra do včeraj, ključno včerajšnjimi podatki, policisti pri opravljanju nalog iz naše pristojnosti opravljali nadzore na več kot 46 tisoč krajih. Pa posamezen kraj ne pomeni posamezen dogodek, ampak pomeni, da na določenem kraju so lahko policisti seveda nadzirali tudi več ur, 10 ali pa do 12 ur, kolikor traja tudi služba policista. Opravili smo nadzore, se pravi, na 46.124 krajih glede izvajanja določb vladnih odlokov. Nekatere nadzore smo opravili na podlagi sprejetih prijav o kršitvah, domnevnih kršitvah strani občanov, teh je bilo 604, sami pa smo ugotovili 3894 kršitev. Na drugem grafikonu, prejšnjem, vidite, da smo v novembru izrekli 2753 opozoril, se pravi 60% je bilo opozoril, 40% oziroma 1883 pa je bilo plačilnih nalogov oziroma hitrih postopkov, hitrih prekrškovnih postopkov. V 91 primerih smo pa v mesecu novembru o kršitvi obvestili zdravstveni inšpektorat, kjer je šlo za ostale kršitve izven naše pristojnosti. Tu v tem grafu sedaj vidimo število nadzorov v mesecu novembru z oranžno delom pobarvanega stolpca, za posamezni dan vidimo, koliko je bilo opozoril, v modrem delu pa koliko je bilo izrečenih glob oziroma prekrškovnih postopkov. Najbolj obremenjeni so praviloma konci tedna, petki in sobota. Ob tem pa smo v bistvu, če pogledamo še ostalo, v 15 primerih izvedli tudi prekrškovni postopek zaradi kršitve 22. člena Zakona o varstvu javnega reda in miru. Če povem po domače, to je takrat, ko policist pove, da oseba ne spoštuje, se pravi, njegovega zakonitega odrejenega ukaza in potem vda globo. Če pogledamo našo delo od začetka marca do letos, od začetka marca do letos pa smo prejeli več kot 3800 prijav, se pravi, v celem tem obdobju koronavirusa in ugotovili preko 14 tisoč kršitev in izrekli 10 tisoč opozoril in izdali 120 prekrškovnih predlogov po zakonu o javnem redu in miru ter za 7800 predlogov odstopili zdravstveni inšpektorat Republike Slovenije. To je pa res seveda predvsem v tistem prvem delu do 24. oktobra, ko nismo imeli še zakonske podlage za samostojno ukrepanje. Če gremo sedaj še na področje meje, prehajanja meja, v mesecu novembru do vključno včeraj je policija izdala 4279 potrdil o napotitvi osebam v karanteno na domu. Od tega 7721 potrdil je bilo izdanim mladoletnim osebam. To lahko tudi v naslednjem tem grafikonu vidite, koliko je bilo po posameznih dnevih
v tednu izdanih, se pravi karantenskih, največ tam 500 dnevno. V imenu policistov, zato vsem prebivalcem Republike Slovenije in tudi osebam, ki potujejo preko ozemlja države, ponovno svetujemo, da dosledno spoštujejo ukrepe za preprečevanje širjenja virusa, saj bomo le tako zmanjšali njihovo širjenje med ljudmi. Pri tem apeliramo predvsem na tista potovanja, da res izvedejo samo tista, ki so res nujna in neodložljiva. In seveda tista, ki jih trenutno veljavni odloki tudi dovoljujejo. Predvsem je tu potrebo gledati glede omejitev prehajanja mej in se pravi, katere so te izjeme izmed odlokov. Tako bomo kar najbolj prispevali k uresničevanju posameznih omejitev, ki so predlagani seveda strani strokovnjakov, epidemiologov. Za konec bi pa dodatno pozoril še na eno zadevo. To je pa predvsem na skrb za varnost cestnega prometa. Z varno vožnjo, z vožnjo brez alkohola, bomo tudi vplivali na zmanjšanje predvsem prometnih nesreč in posledično bomo s tem zmanjšali tudi število poškodovanih oseb v cestnem prometu in na ta način pomagali že tako obremenjenim bolnicam in seveda tako obremenjenem zdravstvenem osebju pri svojem delu. Hvala lepa. Hvala tudi vam, gospod Fečjak. 8 medijskih hiš imamo prijavljenih. Prva na vrsti bo gospa Barbara Bašič iz Sveta na Kanalu A. Ja, pozdravljeni. Mene pa zanima glede prepovedi zbiranja in sicer bolj natančno glede zasebnega zbiranja. Zanima me, če še vedno beležite te primere, koliko je tega in če imate kakršnekoli težave s kršitelji, ko pridete na kraj oziroma ko ugotovite, da je šlo za takšen primer. Hvala lepa. Hvala za vprašanje. Ja, dogaja se še vedno, da so kršitve tudi zbiranja v zasebnem prostoru, tudi še kakšna zabava pride v zasebnem prostoru, res je tega v primerjavi z preteklimi tedni manj. Policisti smo pa bili tudi že deležni na kakšni takšnem ukrepanju, da smo bili celo ali bodi si se niso odzvali, ali pa smo bili v posameznih primerih tudi celo napadeni. Imamo še kako vprašanje za našega gosta? Počakamo trenutek ali dva. Ni videti prijav. Ne? Potem najlepša hvala, gospod Fečjak. In hvala seveda vsem policistom za delo, ki ga opravljate. Naša zadnja gostja pa je psihologinja Andreja Poljanec, ki je danes z nami preko Zooma in jo še enkrat lepo pozdravljam. Se vidimo. Andreja, izvolite. Spoštovane prebivalke in prebivalci Slovenije, upam, da ste kolikor toliko dobro in predvsem, da veste, da je sonce tudi, ko je megla. Ena od meglenih in izredno temačnih tem, ki na žalost prepogosto zamegli občutek sonca, upanja v življenju, je zagotovo nasilje. Poleg različnih stisk in celo smrti, ki jih zahteva trenutni virus, je nasilje dejavnik, ki marsikoga potegne v brezno teme, kjer je svetlobo le še stežka videti. Z nasiljem smo prežeti preveč. V partnerskih odnosih, na delovnem mestu in kar je najbolj boleče, celo z nasiljem nad otroki in drugimi ranljivimi skupinami. To je tema, ki je zahtevna, boleča in zapletena tudi ko ni dodatnih stisk iz naslova virusnih dodatkov. Človek bi se v resnici najraje izognil, se pretvarjal, da je ni, ampak na žalost je krivica teh žrtev preveč vpijoča v nebo, da je ne bi naslovili. Nasilje je psihološka in tudi fizična, organska rana, ki se je zaradi dejavnikov pri vzgoji, načinu življenja v odnosih
predvsem v primarni družini, pogosto kar navadimo ali pa se je dovolj dobro ne zavedamo. To konkretno pomeni, da se nam zaradi prepogostih, grobih, manipulativnih, prezirljivih, posmehljivih in drugih neprimernih načinov ravnanja z nami v obdobju otroštva in mladostništva, naši občutki in mehanizmi za nežnost, milino, spoštovanje, dostojanstvo pomanjkljivo razvijajo ali celo okvarijo. Nasilje je zato vedno nedopustno, pa naj gre za vpitje, posmeh, ignoriranje, tihe tedne ali še kaj bolj grobega. Je pa prav tako vedno tudi znak šibkosti, strahu, nemoči. Je znak, da oseba za kvalitetno in spoštljivo življenje v odnosih potrebuje pomoč. Vendar je pri tem pomembno, da to nemoč, stisko, tudi sram ob nasilnih dejanjih vsaj za kanček sama prepozna. Prvi, čeprav droben korak, je pogosto odločilen. Naravna in izredno učinkovita rešilna bilka iz brezna z nasilja je skrben in zauzet pogled v oči nekoga, ki si ga ravno kar prizadel. Ko to zmoreš narediti z iskrenostjo, je težko, da se te ne bi dotaknilo. Pogled v otrokove oči po nasilnem vedenju, izpadu, ki so zrcalo strahu, nebogljenosti, sramu, krivde ali pa po drugi strani ogorčenosti, jeze in prezira, kako se lahko tako bedno obnašaš, so zdravilo. To, da si dovolimo, da se nas stiska drugega dotakne, je prava špranja za žarek upanja, ki omogoča zagnanost v smeri osebnostnih sprememb, učenja regulacije jeze, umirjanja, ravnanja v stanju, ko si pod stresom, naveličan, znerviran. Nihče si namreč drugih ne želi prizadeti, jih hraniti. Vendar pomankanje sočutja do njega in posledično znotraj njega samega je tako podhranjeno, da taka oseba potrebuje zunanjo sočutno spodbudo za pogum za spremembe ter pomoč pri vzpenjanju iz brezna. Če namreč tvoja svetilka komaj brli, boš težko našel oprimke in prehode. Če pa si boš pustil pomagati ali celo prosil za pomoč, da ti po poti sveti nekdo, ki mu baterije delajo s pravo močjo, pa je možnost za uspeh neprimerno večja. Drznem si reči, da celo zagotovljena. Odločitev je zahtevna. Zahteva pogum, čas ter energijo. Vendar je odločilna za razvoj zadovoljstva in sreče v življenju. Na vidiku imamo namreč že nov izziv za trening odnosov brez ali s čim manj nasilja. Dobro namreč kaže, da bodo mlajši otroci smeli nazaj v vrtce in šole. Česar se zelo veselimo, tako starši, vzgojitelji, učitelji, psihologi. Vendar pa se med odraslimi glede tega pojavlja že precej skrbi, strahu pa tudi jeze, kako bodo otroci prenašali maske. Res je, da je to za majhne otroke naporno in da situacijo, predvsem predšolski, nekoliko težje razumejo. Vendar pa je kljub vsemu ključno, da se odrasli zavedamo, da lahko otroka pomirimo in mu za otroka domjemljivo razložimo pomen in smisel mask samo v primeru, ko smo tudi sami pomirjeni. Otroci so namreč sposobni empatije in z razlaganjem primerov, koga od oseb, ki jih imajo radi, bodo z masko na primer lahko zavarovali, bodo situacijo vedno bolje razumeli. Res pa je, da otroci ob prvi razlagi
še ne bodo razumeli, zakaj upoštevati nova zoprna pravila. Zato jim moramo na potrpežljiv in miren, sočuten način vedno znova pojasnjevati. Zavedajmo se, da s stresanjem nezadovoljstva, jeze, živčnosti in pretirane skrbi po drugi strani otroka dodatno obremenimo in bo masko zato doživljal še kot večje breme. Pa še to, malo kot zanimivost, malo kot spodbuda. Osebnostno najhitreje rastemo, ko smo v stiski. Dokler nam je lepo in znosno, nam spremembe ne ustrezajo, saj od nas zahtevajo čustveni in fizični napor. Pozitivni vidik korona epidemije vidim prav v tem, da se ojačajo tako dobri kot slabi vidiki odnosov in imamo v resnici izziv za spremembe precej izkristaliziran. Kot je dejala naprimer že Helen Keller, ki je bila svetloba oduzeta dobesedno in je zaradi tega precej trpela, a jo je skupaj z drugimi ljudmi našla v sebi in razvijala. Pravi takole. Značaj se ne more razvijati v lahkotnosti in miru. Le s grenkimi preizkušnjami in trpljenjem lahko postanemo močnejši. Pogled se zjasni, postanemo podjetni in dosežemo uspeh. Vsi smo v sebi šibki. Res. In prav vsi potrebujemo nekoga, ki verjame, da nam bo uspelo, ko se vedno znova odločamo za sočutje. Hvala lepa, gospe Andreji, za njen prispevek. Pogledamo, če imamo med osmimi hišami kako prijavo. Očitno imamo. Najprej se bo oglasila gospa Alenka Gabrovec iz časopisa Slovenec. Pozdravljeni. Mene pa zanima dve stvari. Prvič, kako, recimo, zdaj so otroci veliko na spletu, tudi vse se dogaja na spletu. Kako naj starši prepoznajo, če otrok žrtev zlorabe in kaj dejansko tam doživlja, kako naj to ve? Drugo vprašanje pa je, dosti staršev je proti maskam. Kako naj otrok, ki ve, da mora imeti masko in jo uporabljati, se sooča staršem, ki je anti? Hvala za vaše vprašanje. Zdaj pa, če dovolite, samo trenutek premora, da se gospe prevajalki zamenjata. Tako, a zdaj pa z odgovorom, gospa Andreja Poljanec. Izvolite. Hvala. Torej, prvo vprašanje je bilo, kako prepoznati morebitne zlorabe otrok, zdaj, ko so več pred ekrani. Tako, pri otrocih, če smo odrasli pozorni, se na nek način hitro pojavijo drobne spremembe v vedenju. Naprimer, malo več nemira, nekoliko več jezikanja, umikanje vase, zapiranje v sobo, neka čudna zaprtost pri otroku se pojavi in če se zavedamo, da nas to lahko skrbi, glede teh vsebin, ki jih seveda lahko na spletu sledijo ali prevzemajo, je najbolj dragoceno, da tudi vedno to, kar poudarjam, da v tej smeri skušamo biti ob otroku čim bolj čuječi, pozorni. Otrok nam bo pa veliko bolj zaupal, če bo tudi on ob nas doživljal en tak občutek sprejetosti, varnosti, ker zanimivo je to, da otroci, ki so zlorabljeni, naprimer po spletu, imajo doma nekako take varne, zaupne odnose, precej hitro spregovorijo o tej zlorabi. Velikrat jim je sicer najprej nerodno, neprijetno, pojavljajo se seveda zraven občutki krivde, ker so zmanipulirani ponavadi ti otroci, ampak starši relativno hitro tudi opazijo drobne spremembe, kaj vprašajo in otroci počas sprostijo, da lahko o tem spregovorijo, ker vejo, da ne bojo zato
ne vem, kregani, kaznovani, da jih bojo starši v resnici začutili od tej stiski in da jim bojo verjeli. A ne, tako da podlaga za prepoznavanje zlorab je na nek način širša podlaga teh odnosov. Sicer je pa tudi sproti, kjer so odnosi nekako šibkejši, bolj krhki, z manj zaupanja, z več mogoče napetosti, lahko tudi pa čist kar tako na eni taki, bi rekla, ravni principa navodil otroku zagotavljamo čist na eni tak kognitiven način, da če mu kdo kdaj kaj grdga reče, če ga v neki sili, da se on počuti neprijetno, da ga ne bomo kregali, da bomo veseli, če bo povedal, tako v tem smislu, tudi v odnosih, ki niso mogoče toliko polni in toliko kvalitetni, kakor bi si želeli, je možnost prepoznati in dati nekako se na razpolago, da otrok sliši od staršev in ima ponudbo, ima vabilo, da o tem spregovori. In zagotovilo, da ne bo potem, ko bo povedal, nič narobe. Sicer se bo rajš zlagal ali pa prikrival. Hvala za odgovor. Imamo še kako prijavo? Ne, nimamo. Potem najlepša hvala za vaš prispevek. Preden preidemo k morebitnim vprašanjem zame, na kar me zdaj opominja režija, bi se rad zahvalil vsem današnjim gostom za vaše nastope. Že vse skozi na naših novinarskih konferencah opozarjamo na potrebo po zamejevanju stikov, po dosledni nošnji maski in upoštevanju higiene rok ter kašla. Zdaj pa je tudi že skrajni čas, da si tisti, ki še ne uporabljate aplikacije Ostani zdrav, naložite tudi to aplikacijo. Vikend, ki je pred nami, naj bi bil po napovedih vremenoslovcev sončen in lep. Posledično se bodo številni med nami, oziroma se bomo števili med nami odpravili na sprehod v naravo. Pretekli lepi vikendi so predvsem na priljubljenih izletniških točkah razkrili, da so se, ko smo v naravi, da se ne držimo prej naštetih samozaščitnih ukrepov. Zato na tem mestu še enkrat poziv vsem, spoštujte ukrepe, še posebej, ko se znajdete na mestu, kjer je več ljudi, če tudi je to na svežem zraku. Bodite odgovorni do sebe in do drugih. Ni dovolj, da samo poslušamo pozive stroke k upoštevanju ukrepov, moramo jih tudi slišati in ponotraniti. Zavedajmo se, da svojim odgovornim delom in obnašanjem dajemo zgled in hkrati tudi ščitimo vse tiste, za katere bi utegnil biti virus nevaren, žal za nekatere tudi smrtno nevaren. Nošnja maske na prostem in v zaprtih prostorih ter prestavitev druženj, tudi družinskih druženj na kasnejši čas, je majhna cena, ki jo moramo plačati, zato da dokažemo predvsem sebi, da smo sposobni empatije do sočloveka in sodelovanja pri oblikovanju zrele solidarne družbe. Zdaj pa tisto klasično vprašanje. Je še kako vprašanje zame? Očitno je. Pop TV. Zdaj pa res kaže, da bo to gospa Veronika Lorenčič. Pozdravljeni, Katarina Matejčič, Pop TV. Jaz imam samo eno vprašanje za vas. Včeraj zvečer je premier v intervjuju med drugim tudi rekel, da za večino preživljanja epidemije pomeni ležanje na kavču in gledanje televizije. Glede na to, da je v tem trenutku država bolj ali manj zaprta, 130 tisoč ljudi na čakanju ali skrajšanem delovnem času, mnogi med njimi ne vedo, kako bodo preživeli. Kako komentirate to izjavo z tega stališča, da se pač mnogim, ki ne smejo delati, pa bi želeli, zdi to žaljivo? Jaz težko komentiram izjavo predsednika vlade, temu se vedno izogibam, ampak vendarle bi poskušal pojasniti, zakaj je šlo. Za tiste, ki bolj spremljate splet in YouTube, bi vendarle rekel, da obstoji neko nemško sila zabavno in poučno sproščujoče sporočilo, v katerem
predstavnik moje generacije spominja oziroma obuja spominje na leto 2020, ko je bilo težko in hudo in je bila huda kriza, ampak v tej krizi je ta generacija zmagala, zato ker je ostala doma, ker ni hodila okrog, ker se ni družila z drugimi ljudmi. Ključ do zmage je bilo poležavanje na kavču in gledanje televizije. Zato, za ta prispevek gre, mislim, da predsednik vlade ni uspel v celoti pojasniti, ampak mislim, da boste v vaši televiziji hitro našli ta posnetek in potem bo jasno, kaj je predsednik vlade želel reči, ko je uporabil to prispodobo. Je še kako drugo vprašanje? Če ne, potem sem hvala za pozornost, hvala za vsa vprašanja in lep ter predvsem zdrav vikend želim vsem.